Lepo pozdravljeni, dragi šakalajoci. Športno vzgojo smo se v šoli srečali vsi in nekaterim je bil to najljubši predmet, drugim pa obvezno zlo. Kako da imamo šport, pa je veliko odvisno tudi od profesorja športne vzgoje. In kako to postaneš in kakšno je njegovo delo, pa bomo izvedeli v današnji oddaji. In mislim, da se kar zelo dobro povezuje. No? Sploh, kar se tiče teh športov, ki jih je na programu športna vzgoja kar dosti, torej ti spoznaš vse športe, ki jih imaš v učnem načrtu v osnovni in srednji šoli. Sploh je značilno, da v dosti kratkem času porabiš zelo, zelo veliko energije, torej veliko kalorij. Seveda, ob tem je treba upoštevati, da se moš vedno prej dobro ogreti, ker je dosti intenziven šport. Današnji gost je profesor dr. Damir Karpljuk, prodekan za pedagoško dejavnost na Fakulteti za šport. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Kako pravzaprav postaneš profesor športne vzgoje? Za profesorja športne vzgoje je potrebno imeti srednješolsko oziroma gimnazijsko izobrazbo, splošno maturo, opraviti je potrebno sprejemni postopek, potem pa traja študij v prvi fazi najprej 3 leta, potem pa še 2 leti, da postaneš magister profesor športne vzgoje. S tem nazivom tudi potem lahko učiš tako v osnovni ali pa srednji šoli. In to je prav moje naslednje vprašanje. Recimo šport oziroma športna vzgoja v srednji ali osnovni šoli se pa tudi v obšolskih dejavnostih, v različnih centrih, kjer lahko učijo, se razlikuje. Kako na fakulteti poskrbite, da so študenti pripravljeni za vse oblike dela? Že sami programi z učnimi načrti so zasnovani tako, da lahko magister športne vzgoje uči tako v osnovni šoli in srednji šoli šport oziroma športno vzgojo, na šolskih in obšolskih športnih programih, športne dneve, potem na fakultetah, kjer so športni programi, to pomeni bodi si univerze ali pa visokošolski zavodi, prav tako lahko pa deluje v različnih športnih društvih ali pa klubih, kjer se vrstijo športni programi. Torej je pripravljen na fakulteti, ima predmete in vse, ki ga pripravijo na vse te oblike dela? Tako. Splošno gledano so predmeti zasnovani tako teoretično kot praktično. Del predmetov se nanaša na vsebine, ki pokrivajo posamezna športna področja, bodi si od konkretnih športov do tistih mejnih vsebin, ki jih zajema šport, od psihologije športa, sociologije, biomehanike, medicine športa, prve pomoči, metodologije, ne? In seveda en cel nabor praktičnih predmetov, ki mu dajo še dodatne kompetence, da lahko svoje delo dobro in pa suvereno opravlja. Da smo pa še boljše spoznali, kako pravzaprav poteka študij in kako se izobražuje študente, pa smo se opravili na Fakulteto za šport. Šport oziroma športna vzgoja je za ogromno učencev najljubši predmet v šoli in k temu lahko veliko pripomore tudi dober profesor. Dober športni pedagog, predvsem da je strokoven, da ve, kaj dela, izobražen, kadrovski, tudi potem tudi, da seveda je človek sproščen, da zna motivirati, da je zgled, predvsem to, potem pa seveda zabaven. Ja, upam, da sproščen, pozitivna energija, mislim, to je nekaj zelo pomembnega, da imaš sočutje, pač empatija do otrok, da jim znaš šport približati, da je pač, da jim tudi predstavi šport kot nekaj zanimivega, nekaj kar, ne vem, jih lahko tudi poveže konc koncev, tako da, ja, to. Se znajo sporazumevati z njihovimi bodočimi vadečimi in da jim znajo prilagajati vsebine, ki so v učnem načrtu. Pred vpisom pa morajo študenti opraviti preizkus gibalnih sposobnosti, ki obsega 6 testov, skok v daljino z mesta, poligon nazaj, vesa v zgibi oziroma zgibe za moške, plavanje 100 metrov, tek na 100 metrov in pa Cooperjev test. Zdaj, te preizkusi so to zelo splošni. Jaz rečem, da predvsem zahteva od tebe dosti discipline. Tako kot te preizkusi zahtevajo veliko discipline, zahteva tudi potem študije. Preizkus, v bistvu same recimo norme, se mi niso zdele visoke. No. Mislim, se dosti dobro pripravil,
Se da priti, če se malo pripraviš, no, res brez problema. Študij je raznolik in skrbijo za dobro povezovanje teorije in praktičnega dela. Ja, študij na fakulteti za šport je zelo pester. Večino vaj oziroma večino študija se izvaja v telovadnicah, nekaj tudi na predavalnicah. Ogromno delamo tudi na taborih, torej da gremo ven v naravo in mislim, da se kar zelo dobro povezuje. No? Sploh kar se tiče teh športov, ki jih je recimo, na programu športna vzgoja kar dost, torej ti spoznaš vse športe, ki jih ima čuštnem načrtu v osnovni in srednji šoli, torej ja, se povezujejo, moram reči, da je zelo dobro in kar se pozna tudi potem na izpitih, a ne? Ti slišiš eno stvar na predavanjih, jo utemeliš na vajah. Ti tabori se nas potem še toliko bolj zbližujejo, gremo ne vem, za vikend na Roglo, na Pokljuko, na ne vem, kamorkoli peš in je res taka odlična energija, ne? In da ne popisno. Biti profesor športne vzgoje je zagotovo zanimiv poklic in če vas zanima, lahko na Fakulteti za šport dobite še več informacij o njem. Preprosto naravno. Z nami je vrednost prostega časa večja. Karkoli radi počnete, smo poleg. Z dobro ponudbo in zanesljivimi storitvami za vaš dom in prosti čas. T2. Tako kot mora biti. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Nova na tržišču. Paštete, moj pa te. Dobra frizura se ne zgodi po naključju, zgodi se pri dobrem frizerju. Saša Design, frizerski salon in svetovanje. Korak do popolne lepote. www.sašadesign.si V okviru študija pa študentje opravijo tudi ogromno tečajev in pridobijo licence za trenerje atletike, košarke, golfa, plavanja. Kako pravzaprav to izvedete? No, tukaj gre za sodelovanje Fakultete za šport in posamez nacionalne panožne športne zveze. Namreč zelo težko bi si predstavljali Fakulteto za šport, če ne bi imela tesno prepletene vezi s posameznimi panožnimi športnimi zvezami, kjer se sledi program in zahteve posamezne zveze in pa tisti naši predmeti, ki so nujno potrebni, da se določena usposobljenost pridobi. Obstaja določen fond ur, da je potem ta program tudi končan in seveda vse v skladu z zakonom o športu. Morajo potem študentje tudi obnavljati te licence? Tako, to je spet odvisno od posamezne nacionalne panožne športne zveze, kako imajo te zadeve regulirane. V študiju je veliko poudarka na samem športu. Ogromno je vaj, kot smo tudi že slišali v prispevku. Na čem je poudarek na vajah? Zdaj že nekdo, ki pristopi na fakulteto za šport, praviloma
naj bi imel šport rad kot tak. Ne. Nekateri pridejo s posem določenim športom, nekateri pa so ljubitelji športa na splošno in so vsemu dobri. Naloga fakultete, konkretno kar zadeva posamezne športe, da jih nauči pravilne tehnične, taktične izvedbe posameznega športa, pravil, vseh tistih prednosti in pa nevarnosti, ki jih lahko določen šport povzroča. Na to je treba biti izjemno pozoren, da ne prihaja do poškodb ali pa do česa hujšega. Gre za to, da na samih vajah študentje predelajo vsebine od tistih začetnih in seveda do izvedb, ki so nekoliko bolj bodisi zapletene ali pa mu že nakazujejo neko višjo stopnjo, ko se bo ukvarjal bodisi nekoč, če bo šel po tej poti s kvalitetnim in pa vrhunskim športom. Bistveno pa je to, da se na vseh praktičnih vsebinah naučijo na tak način obladovati celotno materijo, da lahko brez težav in kompetentno delajo tako v osnovni in pa srednji šoli in pa na fakultetah, če seveda pridejo na fakultete, se pravi, na delovno mesto ali pa v službo, da vodijo tudi te športne programe. Ko smo omenila, poudarek je na samem športu. Kaj pa potem, recimo, sploh v mlajših letih, sama metodologija učenja, recimo navduševanja učencev nad športom, je poudarka tudi na tem, kaj recimo pri študiju športne vzgoje? To je zagotovo že same vsebine nekaterih predmetov, ki vključujejo nek biološki razvoj otroka, bodi si od najmlajšega ali pa celo od noseče matere naprej, pa do predšolske športne vzgoje. Ne. Gre za to, da učitelj zna na dober, pravilen, prijazen način k učencu, če govorimo recimo v osnovni šoli, pristopiti in ga za šport navdušiti. Ni namen, da bojo potem vsi postali vrhunski športniki, da bojo nosili medalje domov, ne, čeprav jih radi se s tem pohvalimo. Gre za to, da jim šport ali pa nek način aktivnega športnega življenja postane vrednota skozi celo življenje in tudi kasneje v najstarejših obdobjih življenja. In da se potem z njim z veseljem ukvarjajo. In zagotovo se s športom z veseljem ukvarjajo tudi študentje, ki so se pomerili na univerzitetnem prvenstvu v skvošu. Slovenska univerzitetna športna zveza je v Ljubljani za študente tokrat pripravila tekmovanje v skvošu. Pomerili so se za naslov univerzitetnega državnega prvaka in prvakinje. Seveda najprej razdeljeno na dekleta pa fante in pa zaradi števila prijavljenih smo se odločili vodje tekmovanja tako, da bo igral vsak proti vsakmu, torej vsa dekleta proti vsem dekletom ne, in enako velja za fante. Tako da tako bomo res dobili tistega najboljšega, ki bo mogel vse premagati, tako da bo zmagovalc, da ne bo neč od sreče pri žrebu odvisno in tako naprej. Všeč mi je, ker je razgiban, ker je dinamičen, ker je v bistvu ena kompleksna igra, ker v bistvu nikoli ne veš tudi, kdo bo zmagovalc, ker se skozi dogaja. Hiter šport, atraktiven, pa v bistvu združuje veliko sposobnosti igralca, mora biti hiter, eksploziven, pa vzdržljiv, pa v bistvu koordinacija je zelo pomembna, ker gre za igro z loparjami. Skvoš pa so označili tudi kot enega najbolj zdravih športov. Za skvoš je značilno, da v dost kratkem času porabiš zelo, zelo veliko energije, torej veliko kalorij. Seveda ob tem je treba upoštevati, ne, da se moš vedno prej dobro ogreti, ker je dost intenziven šport. Primeren je pa za ljudi vseh starosti. Ne. Vsak seveda igro potem prilagodi svojim sposobnostim, tako da ne smeš se pretiravati, je pa zaradi intenzivnosti ni tako kot tenis, recimo, ker žogca v avt in potem počivaš, tukaj je žogca konstantno v igri, ker imamo vse štiri stene in verjetno to pripomore k temu, da je izredno fizično zahteven in pa tudi pravijo mu v bistvu šah v gibanju. Obvezna oprema pa sta lopar in posebna žogica. Žogca je taka gumjasta in skače dost malo, dokler se ne ogreje. Ko ga žogico ogreješ, s tem, da jo dost kot udariš v steno, pa dobi v bistvu lahko lastnosti prave skokice in kar fejst leti. Lopar je pa v bistvu podoben, ne vem, po velikosti badminton loparju, teže, tam med 120 gramov, 140 gramov so že v redu lopari.
da pa je igralec uspešen, mora biti zelo skoncentriran in se držati pravil. Žogca lahko največ enkrat pade na tla, iz loparja se mora takoj odbiti v sprednjo steno, in v bistvu imaš na vrhu je out in spodi na sprednji steni je out. Paziti moramo en na druge, ker smo v istem igrišču, da se ne zadanemo žogco, zato imamo tudi let pa stroke, se pravi, da ustavimo igro in se odloča, se točka ponavlja ali se točko dodeli, kjer imamo odigravcev, če pride do oviranja. Tekmovanje pa je štelo tudi kot kvalifikacijsko merilo za uvrstitev na svetovno univerzitetno prvenstvo, ki bo septembra v Veliki Britaniji. Marku in Nini, ki sta se tja uvrstila, čestitamo in želimo veliko sreče. Mnogo posameznikov ima tudi izkušnjo, da se je recimo v šoli pri športu igral eden, mogoče dva, največ trije, tisti najbolj priljubljeni športi. Športi, ki pa niso tako priljubljeni, tako znani, gimnastika, floorball, pa niti niso prišli na vrsto. Zakaj je bilo temu tako, pa se mogoče tudi na fakulteti zdaj kaj dela na temu, da bojo izkušnje zdajšnjih otrok drugačne? No, to se strinjam z vami, da v preteklosti so zadeve tudi na področju nekoč telesne vzgoje in kasneje športne vzgoje oziroma športa potekale ponekod tudi na ta način. Veliko je odvisno od tega, kar zajema učni načrt, katere vsebine je potrebno predelati, kadrovski pogoji, materialni pogoji na posamezni šoli in pa zlasti pa od kreativnosti učitelja. Namreč nekatere zadeve, ki niso v samem učnem načrtu, lahko učitelj na uri izpelje kot dodatek. Ko pa omenjate gimnastiko, moram povedati, da gimnastika tudi za naše študente predstavlja vse manjši problem, kot je v nekem obdobju, kajti študentje so tudi k temu predmetu pristopili na nek odgovoren in resen način, zlasti pa tudi na ta način, da bojo potem konkretno te vsebine učencem ali pa dijakom predstavili na njim prijeten in pa tudi uporaben način. Torej se usposablja učitelje na način, da predstavijo čim več športov. Zagotovo. In tudi to možnost imajo. Mi poleg rednega programa ponujamo vsako leto tudi eno lepo število. Letos jih bomo ponudili 21 izbirnih predmetov, tako z področja športov, ki jih v rednem programu ni, ali pa drugih vsebin, ki so povezane z športom, športno stroko ali pa športno znanostjo. Imajo veliko izbire. Tako. Se k športni vzgoji še vrnava, sedaj si pogledamo, kako je potekalo prvenstvo v šahu. Minulo soboto smo se odpravili na šahovski turnir. Tukaj zdaj igrajo Mladinski Ljubljana Open, to je eden največjih turnirjev za otroke v Sloveniji. To je zdaj že tretji po vrsti, tradicionalni, zelo lepe nagrade. Kot vidite, pridejo otroci iz cele Slovenije, razdeljeni so v dve skupini in se borijo za najboljša mesta. Jaz sem na šahovskem tekmovanju, Larsen se je na Open in sem prvi nosilec in sem prvo kolo zmagal. Zakaj pa si se v bistvu odločil, da prejdeš danes na tekmovanje? Zato, ker mi je bilo zabavno, pa ker sem bil že lani prvak. Da malo igram, da se malo poveselimo, pa da tudi kaj zmagam. Po eni strani zaradi tega, ker so imam tukaj šahovske prijatelje, pa tudi zaradi tega, ker rad igram šah in je to velik turnir, pa smo se odločili, da pridem igrati. Ja, zato, ker sem že prejšnja leta hodila na ta turnir in vem pač, da je dobro in imam tudi dobre izkušnje in rezultate. Tekmovalcev, mislim, da jih je na tem tekmovanju nekaj čez 170. Točne številke še ne vem, ker je prišlo še nekaj zamudnikov. So pa od teh amaterjev, ki so mogoče tudi prvič na tekmovanju, do državnih prvakov šahovskih mojstrov, tako da je kar pestra konkurenca. Na otvoritvi turnirja pa sta se pridružila tudi župan mestne občine Ljubljana Zoran Janković in predsednik države Borut Pahor, ki sta šahistom in šahistkam zaželila vso srečo na tekmovanju. Mislim, da to je imenitno. Prvič otroci so vidim navdušeni o tem, da se pomerijo v šahu in drugič del teh sredstev gre za dobrodelne namene in tretjič vidim starše, ki tako z velikim zanimanjem spremljajo, kaj se bo danes zgodilo. Tako da se mi zdi, da je tak imeniten dopoldan. Namen tekmovanja je šahiranje, druženje mladih, tekmovanje, da se borijo in predvsem, da se dobro zabavajo.
Tekmovanje je potekalo po švicarskem sistemu, da vsak tekmovalec igra z vsakim. Ja, prvo igro je nasprotnik spregledal kmeta, pa pol še figuro, pa sem ga materil. Igrala so otvoritev in potem sem mu jo žrtvoval figuro, pa sem dobil topa in na koncu je nekaj spregledal in sem zmagal. Šah je čudovita igra, se mi zdi tako in drugače zanimiva. Sem in tja jo celo še odigramo, nisem pa kakšen dober šahist. Tako da sem prej prosil za nasvet, katera ne bo otvoritevna poteza. Takšni dogodki so odlična priložnost za druženje s prijatelji, za spoznavanje novih ter za nabiranje izkušenj. Obenem pa je bil mladinski šahovski turnir tudi dobrodelno naravnan, saj je izkupiček prijavnin namenjen zavetišču za zapuščene živali Ljubljana. Zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali o primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Preprosto, naravno. Novo na tržišču. Paštete, moj pate. Paketna in paletna dostava po celotni Sloveniji v 24 urah. Možnost najema skladiščnih prostorov. Več informacij na telefonski številki in spletni strani. A vohaš to, a? A vohaš? Spremembe! V svežem planinskem pišcu. Opričeto. Zime bo še prezgodaj konec. Stari vrh, smučišče v objemu narave in nedober lučaj od mestnega vrveža. Poleg vseh športov in metod učenja pa se študenti naučijo tudi veliko uporabnih znanj, kaj ne? Tako je. Mogoče bi omenil prvo pomoč pa reševanje iz vode. Obe vsebini sta pomembni tako na samem procesu športne vzgoje, zagotovo pa tudi vsakdanjem življenju, da zna naš študent bodoči, se pravi profesor oziroma magister športne vzgoje, pomagati nekomu, ki se je poškodovali, pa ne nazadnje mu reši življenje, ko ga potegne iz vode. Jaz mislim, da sva zelo dobro predstavila program športne vzgoje. Upam, da sva koga navdušila ali pa jim saj bolj predstavila, kako pravzaprav poteka študij. Najlepša hvala za obisk v studiju, pa uspešno delo še naprej. Hvala za povabilo. V prostem času pa smo se tokrat odpravili v Planinski muzej. Leta 2008 so v Mojstrani odprli Slovenski planinski muzej, v katerem lahko spoznate naše gore, obenem pa lahko doživite ogled razstave tudi kot lasten vzpon na goro. To pomeni, da v bistvu skozi našo muzejsko transverzalo prehodi 11 sklopov planinske zgodovine in vsebin, ki jih srečujemo tudi v planinah. Da je razstava bolj zanimiva, recimo tudi za mlajše obiskovalce, smo v ta vzpon na goro vključili še interaktivne vsebine. To pomeni, da si izbere obiskovalec svojo slovensko goro, na katero se bo povzpel in potem skozi 5 planinskih nalog osvaja vrh, na koncu pa za nagrado dobi razglednico z žigi, koliko je bil uspešen pri reševanju nalog. Potem razstava vključuje še druge aktivnosti, marsikaj lahko
na naši razstavi počnete. Poslušate gorske živali, doživite nevihto v našem bivaku. Lahko pogledate sfinge v Severni Triglavski steni v globino. Stalno razstavo pa dopolnjujejo tudi začasnimi razstavami. Trenutno sta na ogled fotografska po planinah od Stola do Porezna in pa gostujoča Triglavskega narodnega parka in pa naša občasna svetlobni pojavi v gorah, kjer te svetlobne pojave spoznate, razlage, lahko pa se poigrate tudi z enostavnimi fizikalnimi poskusi, kako do teh pojavov pride. Vsak mesec pa pa organiziramo še javna vodstva po občasni razstavi, kjer vam naš fizik pokaže, kako stvari delujejo. Koliko časa se boste zamudili v Slovenskem planinskem muzeju, je odvisno od vas. V povprečju pa traja ogled razstave približno uro do ure in pol. Razstava pa je primerna tako za posameznike, družine, šole, vrtce, za tiste, ki radi hodijo v gore, kot tudi za tiste, ki ne hodijo v gore. Ob izgradnji Slovenskega planinskega muzeja pred 8 leti je bila ideja oziroma želja, da bi prav vsak Slovenec obiskal Slovenski planinski muzej. Seveda ga še ni, ampak delamo na tem, da bi res čim več ljudi, ne glede na to, so planinci, niso planinci, obiskali naš muzej, ker se vseeno Slovenci zavedamo, da je planinstvo, hribi, gore, da imajo to zelo velik pomen za našo identiteto. Tudi v današnji oddajski center Stari vrh podarja 2 smučarski karti gledalcema, ki bosta pravilno odgovorila na današnje nagradno vprašanje. Danes pa se to glasi, kakšna je dolžina lahkih smučarskih prog na smučišču Stari vrh. Vaše odgovore nam pošljite na e-mail nasl@afna.si. Nagrajenca pa bomo objavili na Facebooku in na spletni strani. Čau! A ja, ali je rekla, da kaj šta na faks? Da kaj šta na faks podaš? A ja. A Nagrajenca pa bomo objavili na Facebooku in na spletni strani. Čau! Čau! To si vedno želel. O, stari! Vse je ne lahko tako. Eno moramo pa hvaliti gore.